Povejte nam prosim nekaj več o vaši zadnji akciji Več luči, več upanja. Začenja se na prvo adventno nedeljo, tako kot že 6 let in je medijsko podprta. Lani smo zbrali malo manj kot v letu 2006, nekaj čez 30 tisoč evrov, 2006 32 tisoč, tako pa smo kljub temu lahko pomagali 150 otrokom. Traja ta akcija do praznika svečnice, kakor je včasih bilo, da je adventni in božični čas trajal do 2. februarja. Pomagamo pa iz te akcije otrokom pri plačilu prehrane šolske, šolo v naravi, kakor tudi vse drugo, kar še potrebujejo za obšolske dejavnosti in naj bi starši doplačali te obšolske dejavnosti. Koliko ljudi pa sodeluje v tej vaši akciji? Točno vam težko rečem. Lahko rečem to, da vemo približno, koliko je odgovorilo tisti direktorjev podjetij. Od čez 100 prošenj smo poslali, odgovori navadno tako do 15. Kar nekaj, če samo preračunamo za 30 tisoč evrov in če je vsak dal 10 evrov, pa sigurno so nekje dali več, tako da je kar velika številka sodelujočih. Kakšen je pa odziv ljudi? Odziv ljudi mene vedno preseneča, me je presenetilo tudi včeraj pri klicu dobrote, saj smo zbrali letos, ko pravijo, kakšna je stiska, ljudje so res bili radodarni, 55 tisoč evrov več kot lani, spravi lani 220 tisoč, s klicem dobrote letos pa 275 tisoč, 55 tisoč, se pravi, ljudje so dobri.